sem Neža Simčič, finalistka projekta Miss Slovenije 2020. Trenutno se nahajam v Portorožu in sicer zato, ker bom verjeli ali ne prvič doživela nego obraza. In to mi je pa omogočil naš poslovni partner projekta Miss Slovenije, podjetje Essentiq. In nič, najboljš, da kar skočimo pogledat. Moja prva nega obraza je za mano. Moram reči, da sem itak pozitivno presenečena. Že tako lepo toplo so me sprejeli iz tega kozmetičnega salona Aloe Vera. Res se pač tudi pozna, da ti te naravni kozmetični izdelki naredijo čist drugačno kožo. In zdaj pač vem, da bom kar redno hodila na nego obraza, ker se pač res ful pozna. Tako da sem res navdušena in še enkrat se zahvaljujem našemu poslovnemu partnerju Essentiq in projektu Miss Slovenije, da ste nam finalistkam to omogočili in res vsakemu dekletu posebej priporočam, da pač redno zdržujejo kožo. No. Nikoli nisem bila za take stvari, ampak zdaj res vidim, da pomaga in se pač dobro se počutiš, ne? Mlado. Hvala še enkrat. Čau.